razviti demonstracijski oziroma prototipni fasadni panel, na kateri smo izvali meritve. In na teh meritvah smo pač bolj videli, ali ima ta fasadni panel potencial za širšo uporabo. In pa seveda druga pomembna zadeva je pa, da smo ta panel razširjali skozi strokovne članke in pa znanstvene članke in pa na take dogodke, kot je to danes. Gre za fasadni panel, večinoma vidite na hišah kolektorja, na kateri se pridobiva sončna energija. Veliko teh fasad na stavbah je pa neizkoriščeni, se pravi, recimo fasade na južni strani, stavb, hiš in tako naprej. In naša ideja je, da bi to energijo iz fasad pokoristili, se pravi sončno energijo, in jo pretvorili v energijo za bodisi hlajenje ali ogrevanje stavb.